V podjetju Cremona že vrsto let skrbijo za upepelitev naših hišnih ljubljenčkov. Prav v njihovih žarah sta se v naš dom pred leti vrnili tudi naše dve berenki Tisa in Bajka. V Cremoni pa imajo zdaj tudi veliko novosti, med drugim tudi biserčke, v katerih je na nek način tudi del vaših hišnih ljubljenčkov po smrti ali pa tudi v času njihovega življenja. No, več o tem nam je povedal direktor Cremone, gospod David Žargi. Pozdravljeni iz Cremone. Že nekaj časa je, odkar smo zadnjič nekaj nam povedali, kakor veste, se ukvarjamo z upepelitvijo malih živali. Poleg tega pa ne nudimo samo upepelitev, temveč nudimo dodatke, spominke, ki ne bi vam za večno dali nek spomin na lepe čase in na, bi rekel, življenjsko bogate čase skupaj z vašimi pokojnimi ljubljenčki. Zdaj za mano vidite na desni spominske biserje. Mi jo imenujemo biser z dušo. Zakaj mu rečemo biser z dušo? Biser z dušo je namreč zaradi tega, ker se v biserčku shrani malenkost DNK-ja vaše živali. To pa poteka na tak način, da ko vi nam predate vašo žival v krematorij, potem mi vaši živali odvzamemo malenkost dlake. Ta dlaka se kemijsko raztopi, pridobimo nasičeno raztopino, katera vsebuje seveda DNK. Ta DNK se potem tukaj obrizga v biserček, kot spodaj vidite luknjico. Biserčki so iz lava kamna oziroma iz keramike. Jo imamo v treh barvah in tudi verižice tem primerno obarvane, da se lahko zberate. In kaj je poanta vsega? Biserček, ko mi to obrizgamo vanga skozi to luknjico, vpivne tekočina vase in jo za večno v sebi zadrži. Biserje lahko tudi, bi rekel, napolnite iz duša, kakršno želite. Kar pa pomeni, da lahko ob izdelavi biserja dodamo tudi nekaj vaših lase, nekaj lase vaših otrok ali celotne družine, ki se tako lahko združi v biserju za večno za pokojno žival. Ni pa to le mišljen za pokojno žival. Lahko si to predstavljamo tudi ob raznih dogodkih pač v življenju, kakor so poroke, kakor so krst, rojstni dnevi, materinski dnevi, razne priložnosti, kadar želimo svojim najdražjim podariti košček samega sebe. Kljub tem, da smo seveda še pri njih, hvala Bogu, ampak želimo že danes njih spomniti na to, nosim ob srcu, nosim ob roki, kakor ti všeč, ampak vedi, da sem vedno s teboj. To je ena možnost. Potem je naslednja možnost pri biserah ta, da po upepelitvi odvzamemo malenkost papela od vaše živali, v tem primeru seveda. Ta papir se isto tako lahko kemično raztopi in se obrizga ta nasičena tekočina ponovno tudi v biser. Ampak razlika je ta, če obrizgamo mi, bi rekel, raztopljeni organski material, ker so lase, dlaka, perje, pol imamo mi dejansko DNK shranjen. Če mi obrizgamo tekočina, ki je nasičena z minerali, samega papela, potem shranimo v tem biserčku dejansko samo mineralno sestavino pepela, pokojnika, pokojnice in seveda tudi pokojne živali. Tako da bistvena razlika je v tem, da lahko rečemo, iz DNK-ja imamo neko dušico, iz tem papela imamo pa shranjen pač nek spomin na pokojno živalo. Torej, naslednja stvar, ki jo lahko ponudimo, so naši urnamleji, ki vidite tudi desno od mene. To so v srebrni ali pa v zlati, bi rekel, različici pozračenje, osnova vedno srebrna. To so pa mikrournice, se pravi mikrožare, v katerem lahko hranimo malenkost papela vaše živali in jo imate lahko torej tudi spet na verižici ob sebi. Na desni vidite naše kristalčke, to so v osnovi svarovski kristali, ki se jih napolne z pepelom ali z dlako vaše živali. Ta se lahko poljubno barva ali pusti kakršna pač je. In se potem laskata v barvi oziroma odtenka barve, kakršnega mi napolnimo v sam kristalček. To je tudi nekaj zelo lepega, imate lahko na verižici in kot spomin na vašo žival je to zelo priljubljeno pri nas. Isto tako za mano vidite odtis tačke. Odtisi tačke so lahko narejene v 2D ali 3D obliki. V 3D obliki je res nekaj, kar je individualno, imate stopinco, kot da bi žival stopila v blato. Imate poljubno obarvano, imate vse tako, kot se želite, samo pogojeno je črn ali bel okvir, vse ostalo je vaše fantaziji prepuščeno. Vse na zadnje imate pa čisto zunanji stran, imate seveda naše dragulje,
To je, bi rekel, en čist poseben način sloves od vaše živali. Tukaj se pa iz pepela vaše živali naredi sintetičen dragulj, ki je zelo sličen naravnemu, lahko je to rubin, safir ali korund, v odtenkih rdeče, modre pa naravne barve. Kot vedno za zaključek vas povabim tudi tokrat na ogled naše spletne strani www.cremona.si, kjer boste najdeli detaljno predstavitev vseh naših spominkov. Vkoliko rabite pomoč, pokličite nas, radi vam smetujemo in vam stojimo ob strani. Hvala.